Svetosti se ne meri v letih, vsak molitve je in del naštetih, sprogramiran sem le od Boga, na Boga, za Boga, nisem kič, del načrta sem originalnega. Čau, fanta, živijo. Marija, servis. Živijo. Kaj si pa ti danes tako pozna? A si v redu? Ja, ne, zdajle sem bila v bolnici pri svoji sestri in sem zvedela, da bom imela kmalu presaditev kostnega mozga. In to pomeni, da bom kmalu tudi jaz postala darovalka. Pač se pravijo, da to ni nič takega, da je tako, kot da ti bi kriv vzel, ampak mene je še vsem malo strah, no. Pa, Marija, nič ti ni treba biti strah. Jaz sem siguran, da bojo zdravniki ful dobro poskrbeli zate. Pač, ne vem, meni se zdi ful dobro, da lahko daruješ del samega sebe za nekoga drugega. Pač to je res dobro. Pač, in tudi Jezus je daroval samega sebe za nas. To je res. Moj ati hodi na krvodajalske akcije in vedno, čist vedno mi pove, da je to tako plemenito dejanje, ki reši življenje. A je tamle ena brezdomka? Pa res, ja. Ma, najbrž spi, veš, zakaj bi jo motili? Jaz ti rečem, da je ziher od Karla prijateljica. Je? Ja, saj je res, da imam ful veliko prijateljev in ful od teh je tudi živi na cesti, na ulici in nima svojega doma, tako kot ga imamo mi. Tako da poznam jih zelo veliko, tako da vam lahko pripovedujem, če boste kdaj hotela. Ti zmerka začneš govoriti o svojih dogodkih, se počutim, kot da bi poslušala enega starega dečka, ki govori o svojih dolgoletnih izkušnjah, ki si jih je nabral v 90 letih. Tako da mene res preseneča, da si ti star sam 15 let. No, okej, tem bi se dala res razpravljati, no. Ampak, no, v glavnem, lahko vam nekaj povem. Pač, enkrat smo šli s prijatelji. Živjo, prijatelj! Prijatelj? Ali si z mene norca delaš, ali si pa slep? Mi dva se zdajle prvič vidva. Ja, pa saj se narava pozna, da sva lahko prijatelja. No, včeraj sem videl, da samo klele na kartonu spiš, da sem ti nekaj prinesel. Spalno vrečo. A si ti hecaš? Ali se zafrkavaš? Jaz nimam nobenega denarja. Jaz si ne morem plačati to. Pa sej ni na prodaj, to je darilo, to je zate. Zame? Ja. Ja, jaz nimam pravih besed. Samo zame. Ja. A si ti moj angel varuh? Ne, tvoj angel varuh nisem. Ti imaš prav svojega angela varuha in on tebe skozi varuje. Zato ga moraš skozi prositi, da te še bolj veruje in da ti verjameš v angela. Ja, en tavžent kot bohlonej. Ja, tvoja prijaznost, tvoja dobrota me je res ganila. Zdaj sem tudi jaz angelu varuhu večkrat priporočal. No, tako. Imam še eno prošnjo, če je možen. Ja, ti kar povej. Tam čez je še en brezdomec, moj prijatelj. Zdaj ne spi, ampak on že 2 dni nič jedel. Aj možen, da kaj pomagaš? Ja, lej, tale sendvič, ki ga imam s sabo, sam za njega. Je tebe pa sam Bog poslal. Ampak kak si povedal? Ja, zdaj veš, Bog vedno poskrbi za nas. No, drse, si še kaj vidva, prijatelj. Srečno. Gospod
Gospod, izvolite. Kaj Za je? vas. Sendvič sem vam prinesel. Zame res. Tako, ja. Samo. Ful je dober. Jaz te sploh ne poznam, ti mene tudi po mojem ne poznaš. Ampak, ko ne reč, življenje sem reče, jaz sem bil tukaj lačen, brez tega bi umrl. Življenje sem mi rešil. Ja, ampak, ne vem, jaz bi hotel še kaj zate narediti. Tole bo sam za pol dneva. Ne, samo poslušajte, lej. Več nisi mogel narediti. Pa sej ni bilo nič. Ne. Ustavil si se, sendvič si mi dal in še bolj pogledal si me v oči, drugi sploh, kot da ne obstajam za njih. Jaz tega ne bom pozabil, ne na tem svetu, ne na onem svetu, dokler bom živel. Več, verjatu, fajn se me, a prav, se kaj vidva. Hvala, na zdravje. Adijo. Karlo, ti si pravi fant od fare, direkt zaužent, jaz ti povem. Okej, ja, ampak edina ženska v mojem življenju je pa Marija. Marija? A ja, no, nisem tako mislil. No, mislim, Marija, si vse super, ampak edina ženska v mojem življenju je Jezusova mati, devica Marija. Ja, ok, dober, to je malo bolj logično. Črički so danes glasni, ja? Ja. Pa ptice, ja. A sem vam drugače govoril, da imam jaz ful rad živali. Pač tričke, pa pikapolonce, pa vse druge žužke. No in enkrat sem delal na bazenu, oziroma pospravljal sem ga, ampak pustimo to, no in tam sem... No, vse je videti mirno. Mislim, da bom lahko šel na malco. Lej, tamle je! Kje? Karlo? Tam pred tabo je! Koga ne vidim? 1 meter pred tabo je! Meter pred mano. Majhna deklica. Kje? Majhna kobilica, lej, tam je, no! A se ti hecaš z mano? Ne na dvorišču! Kobilco rešujem. Vedno nam slugo, Karlo. Ni kobilica, ampak je kuščar. O, hvala. Hvala, da si jo rešil. Veš, mislim, da si lahko ponosen nase. Ja, res je tako, kot praviš. Če bi mi povedal, da gre za kobilco, je verjetno ne bi šel reševati. Hvala.
Karlo, joj, kak si. A to je vama smešno? In to je smešno. Ej, a se vam ne zdi tistale brezdomka v nekem čudnem primeru, a? Ma najbrž spi, no. Res se ti malo zase raj brigi. Pa pust druge primere. Zazrtost vase prinaša žalost, ampak zazrtost v Boga usrečuje. Ne, jaz mislim, da je s tole brezdomko res nekaj narobe. A bi ji pomagali? Čakaj, ti misliš, da bi se jo dotikala? Jaz sem slišala, da imajo taki ljudje veliko enih kužnih bolezni in ne bi se rada nalezla. Pa kaj pa, če nas napade? Ja, če deklica potrebuje pomoč. Ma, a to misliš ono priliko s smiljenjem Samarijanu? Ne, pač, resno vama govorim, no, s tole brezdomko mora biti nekaj narobe. Čakaj, ti bom pomagala. Gospodična, ste v redu? Gospodična. Pomagaj. Nezavestna. Ne vem, čist bleda je. Zdaj se prejme. Jo moramo zdravniku peljati. Sreča, da se dobivamo pred bolnico. Jaz ne verjamem v srečo. Vse je božja previdnost. Tole res ni vidim.